Podaj Vita življenje je lepo, bomo danes med drugim govorili tudi o prehranskem svetovanju in analizi telesne sestave, zato lepo pozdravljeni prehranska svetovalka Tanja Hozjan. Pozdravljeni. Poglejmo najprej analizator. To je ena posebna naprava, pa me zanima, kaj nam meritve te naprave sporočajo oziroma za začetek morda, kako analizator sploh deluje in kaj to je. Analizator telesne sestave je naprava, ki s pomočjo frekvenc izmeri odstotek telesne maščobe v telesu in določi tudi težo mišic. To se pravi, meritev izgleda podobno kot navadno tehtanje, s tem, da meni kot prehranski svetovalki da veliko več zame pomembnih informacij. Kako pa se opravi sama analiza telesne sestave? Kako to izgleda? Ko nekdo pride na analizo, se zdaj potem kaj zgodi? Analiza telesne sestave izgleda podobno kot tehtanje, s tem, da mora noga biti bosa, oseba je oblečena, v roke prime dve ročki, skozi katere teče blaga frekvenca, ki je seveda človeku neškodljiva, in ta frekvenca teče različno skozi maščobno maso, skozi kosti in skozi mišice, in na podlagi tega potem lahko vidimo, koliko od telesne teže dejansko predstavlja maščoba, koliko mišice, koliko kosti in tudi koliko procentov je vode. Kakšne točno informacije vi in tudi tisti, ki pridejo na analizo telesne sestave, dobijo s temi meritvami? Analiza telesne sestave mi pove odstotek maščob v telesu in tudi posebej izmeri odstotek maščobe okoli trebušnega predela, kar je zelo pomembno, ker včasih je oseba lahko ima prekomerno telesno težo, pa ima nižji odstotek telesne maščobe ali tudi obratno. Pri hujšanju pa je zelo pomembno, da se ne hujša samo na račun mišične mase ali vode, ampak da spremljamo tudi, da se ves čas niža odstotek maščobe. Z analizo telesne sestave torej dobimo določene informacije. Katere točno so te informacije, ki vam potem služijo za nadaljno obravnavo? Tukaj pred sabo imava list analize neke osebe. Kaj vse tukaj piše? Poleg teže nam pove odstotek telesne maščobe in tudi analizator ponudi zaželen odstotek, to se pravi, da vemo približno med katerimi vrednostmi se moramo gibati, da bo optimalno za zdravstveno stanje osebe. Izračuna tudi maščobno maso, pusto težo, mišično maso, tako da vidimo, če je človek, če je konstitucija mišic še v redu. Indeks telesne mase nam pove, ki je razmerje med višino in težo. Prav tako izračuna metabolno starost, torej da vidimo, koliko zdrav in koliko hiter oziroma počasen je metabolizem. Zelo pomemben podatek zame je izračun bazalnega metabolizma, to se pravi, koliko kalorij potrebuje oseba dnevno za vzdrževanje telesne teže oziroma samo za osnovne funkcije. Potem poleg tega bazalnega metabolizma pa ja še z določenimi koeficienti prištevam kalorije, pač glede na človekovo dejavnost, poklic, športne aktivnosti. Analizator mi pove tudi nivo visceralne maščobe, ki je zelo pomemben. Od 1 pa tam do 9 nekje stopnja je zdravo, vse, kar je povišano, je pa potem potrebno za zniževanjem telesne teže znižati. Tukaj morda prav, da podrobneje razloživa, kaj je visceralna maščoba. Visceralna maščoba je maščoba v trebušnem predelu in kadar je povišana, jo povezujejo z določenimi kroničnimi boleznimi, kot je recimo diabetes tipa 2 ali pa zvišan krvni sladkor oziroma holesterol. Potem pa je naprej še kup enih grafov in analiz. Kaj še nam izračuna analizator? Analizator nam pove tudi odstotek vode v telesu, če je ustrezen za določeno starost oziroma spol. Potem nam naredi tudi segmentno analizo, to se pravi analizo mišične mase in maščobe po različnih delih telesa, tako da lahko oseba tudi spremlja, ali se je maščoba prerazporedila, ali je določen del telesa, kjer je več maščobe, in isto pri mišicah. Včasih športniki radi spremljajo, ali se mišična masa razvija recimo v vseh mišicah enakomerno. Se pravi, da tukaj vidimo porazdeljeni ta odstotek tudi glede na okončine? Ja, tudi glede na okončine. Analizator razdeli težo na maščobno maso in na pusto težo.
pusto težo na maso kosti, torej lahko vidite tudi težo svojih kosti, in na mišično maso na proteine in na vodo, vodo pa na zunajcelično in znotrajcelično tekočino. Pri posamezniku je pomembno predvsem razmerje med njima, ki mora biti ustrezno, in to nam tudi potem analizator pove. Nadalje analizator oceni postavo, torej ali je oseba presuha, zdrava, debela, zelo debela, in tudi mišice oceni, ali so standardne, krepko, ali je oseba krepko grajena, zelo mišičasta ali pa mogoče tudi premalo mišičasta. Dobite torej kup enih informacij, ki so potem temelj, neka osnova za vaše prehransko svetovanje. Kako se potem lotite tega? Iz česa izhajate? Kaj je ključno? Analiza telesne sestave je ključna glede izračuna energijskega vnosa. Za celoten program pa potrebujem tudi urnik posameznika, moram vedeti nekaj več o njegovem življenjskem slogu, tudi upoštevam njegov okus, navade, zmožnost priprave, tudi da lahko finančno vse skupaj izvede ta program hujšanja. Analiza pa je predvsem ključna v tem, da se načrtuje ustrezen vnos kalorij. Je torej namenjena posameznikom, torej tistim, ki se recimo spopadajo s prekomerno telesno težo, želijo shujšati. Tudi športnike ste omenili, kdo so še vse tisti profili uporabnikov, ki prihajajo k vam na analizo telesne sestave? Analizo telesne sestave uporabljamo največ v programih hujšanja, ravno zaradi tega, da vidimo, ali se telesna teža znižuje na račun telesne maščobe ali pa na račun mišic. To je zelo, zelo pomemben podatek v programu hujšanja. Drugače pa se analiza telesne sestave vse več vključuje tudi v programe zdravja na delovnem mestu, torej skrbni delodajalci se zanimajo za to, da so njihovi zaposleni zdravi, da se dobro počutijo, in z analizo telesne sestave jim lahko pomagajo, da naredijo ta prvi korak in dejansko vidijo neko sliko zdravstvenega stanja svojega organizma v smislu obremenjenosti z visceralno maščobo ali z prevelikim odstotkom maščobe ali z počasnejšim metabolizmom. In pri tem potem jim jaz lahko tudi svetujem, da ustrezno spremenijo svoje življenjske navade. Ljudje, ki so bolj zdravi, ki se boljše počutijo, ki so tudi bolj vitki, lažje delajo in so bolj produktivni. Posamezniki torej prihajajo k vam, če pa se neko podjetje odloči za to vrstno dejavnost oziroma za to vrstno analizo, pa se potem najbrž z analizatorjem odpravite kar k njim in na sedežu podjetja lahko vse to opravite, kar so zdaj opisali. Če je sedež podjetja blizu, potem svetujem, da se analize opravijo tukaj, v mojem poslovnem prostoru. V nasprotnem primeru pa se lahko odpeljem tudi na teren. Analizator je primeren za delo na terenu in opravimo meritve kar na podjetju. Vaš naziv je certificirana prehranska svetovalka, pa najprej da pojasniva gledalkam in gledalcem, kaj pravzaprav prehransko svetovanje obsega. Prehranski svetovalci pomagamo ljudem pri spremembi prehranjevalnih navad. Motivi pa so lahko različni. Veliko krat gre za željo po znižanju telesne teže, lahko je zaradi zdravstvenih težav, lahko je enostavno zaradi želje po nekem lepšem videzu, po več vitalnosti, po več energije. Včasih pridejo k meni tudi ljudje, ki imajo različne alergije, intolerance, včasih potrebujejo samo osvežitev svojega jedilnika, nove ideje, recepte, tako da stranke imajo zelo različne potrebe. Omenili smo že, da je za prehranski načrt potrebna torej najprej analiza telesne sestave, ki je osnova za nadaljevanje, za spremljanje nekoga, za prehransko svetovanje. Ampak tukaj je pomemben tudi drugi dejavnik, torej ta anketni vprašalnik, ki ga posameznik izpolni in ki je potem dejansko osnova za neko individualno obravnavo. Kaj vse vam tukaj sporočajo vaše stranke? Zame je pomembno, da stranko zelo dobro spoznam,
moramo najprej videti, zakaj je sploh prišlo do prekomerne telesne teže. Lahko so včasih težave z prepočasnim delovanjem ščitnice, lahko gre za slabe prehranjevalne navade, pomanjkljivo znanje ali za kakšno drugo težavo, ki jo je treba najprej videti, spoznati, rešiti. Na podlagi tega in na podlagi analize potem sestavimo jedilnik, pri katerem upoštevamo tudi urnik, življenjski slog, tudi neko družinsko, kulturno okolje in da naredimo za stranko sam jedilnik najlažje izvedljiv. Je to torej ta zelo pomembna prednost individualne obravnave, ne? Ker ste zdaj predstavili izhodišče, kako se potem lotite prehranskega svetovanja za posameznika, za posameznico, ker imamo vse polno različnih diet na spletu. Ampak je to nekaj povsem drugega, ne dajo se primerjati s tovrstnim prehranskim svetovanjem. Ne? Tukaj je res osredotočeno na cilj določene posamezne osebe in na njene življenjske navade. Po mojem jedilnik oziroma hujšanje ne more biti posplošeno, mora biti narejeno posebej za vsako osebo. Isto kot splošna prehrana je zmeraj prilagojena določeni osebi, njenim potrebam, njenim energijskemu vnosu, okusu, željam, tudi okolju. Na enak način se moramo lotevati tudi shujševalnih programov. Torej, če iz spleta, če na spletu vidimo nek shujševalni program, ki nam obljublja neke zelo dobre rezultate, ni nujno, da bodo ti rezultati tudi učinkovali tudi pri nas, ravno zaradi tega, ker vsaka oseba ima resno zelo specifičen energijski vnos in tudi zelo specifičen metabolizem, ki se odziva različno na jedilnik. Pri osebnem, individualnem shujševalnem programu se jedilniki ves čas prilagajajo. To se pravi, tudi ko oseba hujša in se energijski vnos manjša, se manjša energijski vnos v jedilniku, tudi če vidimo, da neke določeni obroki ne funkcionirajo dobro, ali pa da vidimo, da je mogoče izguba telesne teže prepočasna, se potem za vsako stvar posebej iščejo rešitve. In to je ta ključna prednost individualnega svetovanja. Kaj je dan danes pravzaprav po vašem mnenju, zdaj ko ste spoznali že toliko težav, izzivov vaših strank, kaj je največja težava pri načinu prehranjevanja? Vidim, da so ljudje predvsem zmedeni v tem kupu informacij. To se pravi, preveč vsega je na voljo predvsem na internetu in ljudje se že težko znajdejo v vseh teh informacijah, torej potrebujejo neko usmeritev, ravno to, potrebujejo najti, kaj je med vsemi tistimi informacijami res dobro zanje, kaj je tista njihova prehrana, ki bo za njih najboljše funkcionirala. Opažam pa tudi, da je nekako zelo, zelo težko najti neko zdravo ravnovesje v vsem tem, kaj se nam ponuja. Torej, opažam, da so na tržišču diete, ki so zelo radikalne, ki nas navajajo k temu, da na zelo drastičen način spreminjamo svojo prehrano, oziroma po drugi strani spet vidim preveliko ravnodušnost. Po mojem je ključ v tem, da v prehrani zmeraj tako kot v vsem v življenju iščemo tisto harmonijo in ravnovesje. Kakšne izzive si postavite s svojimi strankami? Je to neka izguba teže v določenem terminu, torej nek kratkoročni načrt, ali je vendarle cilj postavljen na daljše proge? Ne? Se da na ta način tudi spremeniti način prehranjevanja za vse življenje? Postavitev ustreznega cilja je pri programu hujšanja zelo pomembna. Postavimo nek končni cilj in tudi manjše vmesne cilje, da potem lažje spremljamo. To pa ni samo telesna teža, torej cilj zastavljen v izgubljenih kilogramih, ampak je tudi dobro počutje, tudi več energije, manj utrujenosti, predvsem pa vzdrževanje telesne teže. Torej, o vzdrževanju telesne teže se svojimi strankami pogovarjam že na začetku. Že na začetku hujšanja nam mora biti ta dolgoročni cilj ravno to, da bo oseba zdaj enkrat našla ta svoj prehranski vzorec, ki ga bo lahko vzdrževala celo življenje. To ne pomeni, da se bo prehranjevala na enak način celo življenje, ampak da bo zmeraj znala najti tisto, kar je najboljše za njo.
Splošno znano je, da je zdrav način prehranjevanja povezan z večjim številom obrokov in razporejenimi skozi dan in teh je običajno več, kot jih povprečen človek zaužije v enem dnevu, pa se potem nekako bojimo pristopiti takšnemu načinu prehranjevanja zaradi napornega delovnika, zaradi ritma divjega skozi dan, skozi teden. Je vendarle mogoče, da si tudi nekdo, ki ima stresno službo, naporni delovnik, da je, ne vem, v enem dnevu na večjih koncih, da si uredi nekako prehrano skozi dan? Vse to tudi predstavlja izziv pri načrtovanju programa hujšanja. S tem, da moramo razumeti, da obrok recimo v shujševalnem programu je lahko tudi že jabolko ali pest oreščkov. In ko enkrat oseba usvoji te nove navade, postanejo zelo avtomatske in začne ta oseba v njih tudi uživati in enostavno postanejo del življenja. Nekajkrat sva sicer že vmes omenili, pa vendarle, svetovanje, prehransko svetovanje, torej ni namenjeno samo tistim, ki želijo shujšati, ki želijo izgubiti telesno maso, pač pa tudi drugi. Ne? Koga vse nagovarjate, da pride, da naredi najprej analizo telesne sestave in da si lahko potem skupaj nekako postavite, mu postavite nove cilje, sprejme nove izzive in se nekako sooči z novim, bolj zdravim načinom prehranjevanja. Kdo so vse še tisti, ki jih to lahko zanima? Poleg oseb, ki bi rade shujšale, me obiščajo tudi ljudje z zdravstvenimi težavami, naprimer z povišanim krvnim sladkorjem ali holesterolom, z težavami z ščitnico, raznimi alergijami, intolerancami, včasih tudi osebe, ki se počutijo nekako brez energije, utrujeni, včasih me obiščajo tudi starši, ki bi radi spremenili prehrano otrok ali mladostnikov. Obiščajo me tudi ljudje, ki bi enostavno želeli malo osvežiti prehrano, ki potrebujejo kakšne nove recepte, pa tudi velikokrat pari, torej partnerji oziroma zakonca, ki bi si rada v svojem gospodinstvu vzpostavila neki bolj zdravi način prehranjevanja. Kdaj je pravi čas za spremembe pri posamezniku? Danes. Najlepša hvala za pogovor. Hvala vam.